Dobrodošli na kanalu Boris Vene v videoseriji Life Coaching. Naslov današnjega videa je, kako priti do coacha, če tudi si ga finančno morda ne moremo privoščiti. Preden začnemo, še kratko opozorilo. Moj namen ni kogarkoli v karkoli prepričevati oziroma obljubljati, še manj garantirati, da bo navedeno delovalo tudi v vašem primeru. Z veseljem delim informacije, znanje in izkušnje, ki so plod več kot 30-letnega podjetništva, številnih raziskav, predavanj, prebranih knjig, poslušanja izobraževalnih vsebin, potovanj po najbolj oddaljenih krajih, kot so Indija, Avstralija, Južna Amerika, ter bivanje in učenje od avtohtonih prebivalcev. V Indiji od gurujev, v Južni Ameriki od šamanov in tako dalje. Moj končni cilj je pripeljati sogovornika do soočanja s samim seboj, do sprejemanja drugačnih ključnih odločitev in do osebne transformacije. Ker pa so poslovne, neurejene situacije navadno le preslikava osebnostnih pogledov, torej nimamo poslovnih problemov, temveč osebne omejitve, ki se zrcalijo na poslovnem področju, posledično skozi osebno transformacijo sočasno rešujemo tudi poslovne izzive. Iz tega razloga tudi pri svojem delu uporabljam starodavna znanja, povezana z najnovejšimi znanstvenimi dognanji. No pa začnimo. Prvi korak, preden si izberete coacha ali coachinjo, v nadaljevanju bom izhajal iz moške osebe, torej coacha, je potrebno s seboj razčistiti, kaj bi v življenju želeli doseči in se fokusirati na coacha iz tega področja. Recimo, če ste brez denarja, potem boste potrebovali coacha, ki je odličen v prodaji in je to v svojem življenju tudi dokazal. Pa vendar, pri razčiščevanju samim seboj se bomo soočili s številnimi nezavednimi vzorci, zavzetimi stališči, omejujočimi prepričanji in tako dalje. Da strah pred neznanim, strah pred zavrnitvijo in druge strahove sploh ne omenjam. O slednjem bomo govorili kdaj drugič. Ključna prelomnica je, da najdemo dovolj velik razlog, zakaj bi nekaj želeli doseči. Kajti, spremembe se običajno zgodijo na dva načina. Prvič, navdih, zatem neomajna odločitev. Delovanje s pomočjo discipline, ki temelji na skrbno izbrani dnevni rutini. In drugič, kriza, v katero smo pahnjeni. Že pred desetletji sem v zvezi s slednjim prebral dognanja vodilnih psihiatrov. Po spominu gre nekako takole. Na žalost je tako, da morajo ljudje v enem odnosu dovolj trpeti, da jim prekipi, da udarijo po mizi in rečejo, sedaj pa dovolj. Ko začnete kopati po sebi, boste marsikaj izkopali. Morda podobno, kot sem jaz na začetku svoje kariere, ko sem dal odpoved v službi. Moral bi namreč dobiti obljubljeno napredovanje in se preseliti v tehnični biro, kjer bi kot strojnik risal, vendar napredovanja ni in ni bilo. Odšel sem k šefu in rekel, da dajem odpoved. Začudil se je in rekel, ali veš, kako je v teh časih težko dobiti službo? Ali sploh veš, kaj hočeš? Brez razmišljanja je kar bruhnilo iz mene. Morda ne vem, kaj hočem, zagotovo pa vem, česa nočem in to je ta služba. Epilog zgodbe. Kakšno desetletje kasneje je omenjeni direktor prišel v moj poslovni objekt, ker sva s partnerjem imela zaposlene svoje arhitekte in naročil načrt za svojo hišo s kompletno projektno dokumentacijo. Ponosen sem mu podaril tudi svojo prvo knjižno uspešnico, v kateri je bila zapisana omenjena iniciacija in je še danes vodilo v mojem življenju. Mogoče ne vem, kaj hočem, vendar zagotovo vem, česa nočem in to je že pol uspeha. Občutek je bil nepopisan, ko je ta direktor pri meni naročil vso projektno dokumentacijo in risanje hiše.
Naj nadaljujem. Torej, naslednji korak je odločitev in prevzemanje odgovornosti za svoje življenje v svoje roke. Vem, da to ni lahko, vendar je vredno. Če tudi nam ne bi uspelo in se bomo morda vrnili na isto ali celo slabšo delovno mesto, bomo v življenju vsaj nekaj vedeli. In to je, da smo vsaj poizkusili. Po statistikah je na smrtni postelji veliko ljudi, ki so rekli: ko bi vsaj takrat poizkusil. To pa seveda ne pomeni, da gremo nesmiselno z glavo skozi zid, temveč si je potrebno izdelati natančno strategijo, dati odpoved in potem odpreti SP ali DO z razmišljanjem, češ, bom že kaj pogruntal, je lahko zelo velika napaka, ki bo za seboj potegnila veliko neprijetnih posledic. Iz omenjenega sledi tretji korak. Pridobiti potrebne veščine. Ne glede, ali nameravamo postati podjetnik, ali si pridobiti dobro plačano službo, uspešni ljudje imajo veščine, na osnovi katerih so običajno težko nadomestljivi in dajo veliko dodano vrednost. Ko smo razčistili omenjeno, greste lahko na lov na kovča. Naj v pomoč navedem nekaj alinej. Prvič, preberite vse njegove članke, intervjuje in tako dalje, ki so večinoma brezplačni. Drugič, če ste brez denarja, si v knjižnici sposodite njegovo knjigo. Ponavadi so kovči tudi avtorji knjižnih uspešnic. Tretjič, poglejte si njegove videoposnetke, gostovanja na TV oddajah, intervjuje. Četrtič, prosite za Facebook prijateljstvo na osebnem profilu, če je še možno, in spremljajte njegove objave. Komentirajte, če je mogoče srčno in konstruktivno. Sledite ga tudi na javnem Facebook profilu. Petič, prijavite se na novičke na njegovi spletni strani. Obveščeni boste o njegovih aktivnostih, morda bo imel kakšen brezplačen life coaching v živo, kot sem jih jaz pred kratkim imel za svoje zveste sledilce. Šestič, malce pogooglajte po raznih forumih, da boste o njem izvedeli več. Sedmič, nadaljnje korake prepuščam vaši domišljiji oziroma kreativnosti. In ko boste vse to naredili, o njem že veliko veste in bo odločitev še toliko lažja. Pri tem imate poleg veliko novega znanja še dodatni bonus, ki se imenuje pogum. Namreč vsak uspešen človek je pogumen, pogum pa je nalezljiv. Če ima kakšne svoje online programe, kako doseči uspeh v življenju, ki so v večini seveda plačljivi in si tega morda ne morete privoščiti, lahko kontaktirate njegovega asistenta ali asistentko. Priporočam po elektronski pošti, kajti telefonski klic se bo izgubil med mnogimi drugimi. In napišite: gospoda, spremljam že kar nekaj časa. Prebrala sem njegovo knjigo, pogledala intervjuje, prebrala članke, želela bi se udeležiti njegovega tečaja, vendar se trenutno finančno žal ne morem privoščiti. Ali kakšna možnost, da to predavanje, knjigo, lahko dobim na več obrokov? Ali, če je možno, zaslužim s prodajo oziroma priporočilom izdelkov? Imam namreč veliko željo, da v življenju naredim korak naprej. Pred nekaj desetletji, ko še ni bilo mobilnih telefonov in interneta, je bilo najbolj razvejeno prodajanje knjig in kasneje prodaja življenjskih zavarovanj. Knjige si dobil na posodo in potem hodil od vrat do vrat in prodajal. Če nisi takoj odnehal in si vsaj nekaj prodal, si kmalu postal zanimiv, da so mentorji vložili več časa v tebe in tvoje izobraževanje, kajti nekaj je ostalo do danes isto. Imenuje se Paretov princip oziroma Paretovo pravilo, kar pomeni, da 20% ljudi naredi 80% prometa in 80% ljudi le 20% prometa. No, danes so možnosti s pomočjo moderne tehnologije še toliko večje. Torej, ko ste kontaktirali osebno asistentko ali asistenta, ji lahko predlagate,
da bi želeli, če je mogoče, da bi dobili posebno povezavo do spletne trgovine. To pomeni, da vam v podjetju skreirajo unikatni link, ki ga boste poslali tistim, katerim bi priporočili izdelek. Seveda se izognite spama oziroma e-poštnega nadlegovanja. In če bo na osnovi tega kaj prodano, bodo v podjetju točno vedeli, od kod se je prodaja zgodila. Če imate podjetje, boste po prodaji stavili račun ter dobili nakazilo. Če ne, pa se lahko dogovorite, da bodo zadržali vašo provizijo, dokler ne bo toliko, da boste lahko odprli svoje podjetje. Seveda je priporočljivo, da obdržite službo toliko časa, dokler vaši dodatni prihodki ne bodo večji od plače. Seveda je potrebno imeti tudi prihranke. Prepričan sem, če boste vztrajali in imeli rezultate, bo coach s časoma zainteresiran, da odvoji kakšno urico za vas in pomaga z brezplačnimi nasveti. Če pa toliko uspešen, da zares ne utegne, pa vam bo priporočil kakšnega svojega učenca oziroma varovanca. Konec koncev so danes na voljo tudi različne aplikacije skupinskega komuniciranja, kot je na primer Zoom. Za tiste, ki že imate svoje podjetje, pa si težko privoščite nekaj stotakov, tisočakov ali celo 10.000 mesečno za coacha, priporočam eno izmed najbolj enostavnih in preizkušenih možnosti. Pojdite na njegov seminar ali delavnico, ker ga boste lahko osebno spoznali. Morda boste na njega napravili vtis in vam bo dal svojo vizitko ali celo telefonsko številko in je potem nešteto možnosti odprtih. Ena najbolj nehvaležnih variant je, da preko Facebooka ali maila kontaktirate, ker ste morda napisali svojo knjigo in izrazite željo po predgovoru ali izjavi. Ne veste pa veliko o njem, le da je slaven in pričakujete, da boste z njegovo izjavo posledično prodali recimo več knjig. Vsak dober coach je namreč zelo zaseden in ga je za tovrstne prošnje potrebno spoznati, se udeležiti kakšne njegove delavnice ali pa kdaj od njega tudi kaj kupiti. Prodaja je tista, ki poganja svet. Seveda ne želim pospeševati naravnanosti turbokapitalizma in potrošništva. Želim reči le, da niti posameznik, niti podjetnik brez denarja zaenkrat še ne more dobro živeti. Morda bo kmalu precej drugače. Obetajo se velike spremembe na vseh področjih, tudi finančnem. Vesel bom kakšnega konkretnega komentarja, dodatnega predloga ali ideje glede omenjene teme. Konec koncev, če bo kakšna dobra ideja, ki se bo lahko sprovedla v prakso, boste zagotovo opaženi in morda postali moj novi varovanec, poslovni partner ali sodelavec. Sicer se ideji v Sloveniji še ne plačujejo, za razliko v bolj kapitalističnih državah. Ampak spremembe so in bodo. Če so vam tovrstni videi všeč, potem mi podarite všeček in se prijavite na kanal Boris Svene ter kliknite na zvonček, da boste obveščeni, ko bo novi video objavljen. Srečno in se vidimo prihodnjič. Hvala.